prijatelji, evo došli smo na neizostavno mjesto ako se posjeti Kamnik. Ovaj grad je prepun događaja iz prošlosti što se tiče moto utrka, a izuzetno mjesto za saznati nešto više je kafe Resetka Varnica na glavnom trgu. Pa hajmo vidjeti što nam je pripremio Jure. V kavarnici na glavnem trgu nam je velika čast, da lahko predstavimo Janka Štefeta. Devetkratnega državnega prvaka. Devetkratnega državnega prvaka Jugoslavije. Člana avtomoto društvo Kamnik od začetka do konca njegove kariere. Ta karijera se je mogoče končala malo prehmal, ne? Hotel je konkurirati Bojanu Križaju, pa ne malo boljšim smučarjem, pa si je zlomil nogo, pa ga je to koštal, ne, in je končal. Tukaj bi pozdravil tudi lastnika kvarnice, našega prijatelja Jodla. On sicer je toliko mlajši, ne pozna dirk, on je bolj pameten voznik, je easy rider, se tako reče, to se pravi cafe racer, ne, je zelo dober organizator. V letošnjem letu je povabil že veliko tekmovalcev, ne tekmovalcev, mislim rečemo turistov, jedan viski premalo za mene. No, in... Dejmo še en viski. Ne, se to bo ven zrezil, ne? A viski? Zdaj pa preidmo na to. Jaz sem obiskal tvoj lokal. Moj oče, še enkrat naj podaram, je tukaj tudi dvakrat zmagal, je bil zelo navezan na Kamnik, se mu je krasno zdel, pred spovojski, ne. Prišel sem pa v ta lokal, pa sem te slike vse pogledal, pa nikjer nisem najdel Jankota Štefeta. In tebi sem obljubil, da ga bom pripeljal sem, pa da bomo to vse popravili, ne. Zdaj imamo pa danes šanso, ki je gospod Frej pa razpoložen za to, da mu še za življenja njega, ne da mu postavimo spomenik, ampak mu postavimo, čeprav Italijani takem tekmovalcem, kot je on, postavljajo spomenike. Ne? Pa on bi ga, ne še za časa življenja, ne govor, ker zdaj te žena ne pusti več v Italijo. Bi te prosil, ja. Če nam pustiš, pa dovoljš, dovolim. Da na steno obesmo. Tako. Ne Jankota, ampak njegovo sliko. Ampak v velikosti meter. Ne, to je majhna slika, kot je on velik naredil. On je zelo velik naredil za Kamnik. Zelo velik na Kamnik, ampak si pol tudi vzel pravico, da je izpelil Kamenčanko v Trzin. Ja. To pa ne veste, ne? To ne veste. Ja, viš, to ne vejo, to mladi ne vejo. No, to je nelep, ampak to je bil... To je najlepše, ker sem dobil z Kamnika, da sem dobil ženo z Kamnika. No, ja. Ne pa danes dva viski. Ne šimfaj. Prosil bi našega prijatelja Gregija, velika ljubitelja motorizma, zgodovine, da obes Jankotovo sliko. Tako. Ne Jankota, ampak Jankotovo sliko. Na sliko slavnih. Ali? Na steno slavnih. Slavnih. No? To se je pa res presenetil. Daj pa tole naredil, kolegita. O, jebem, tale bil čudno odspodni, taj pa fajn. Ja, ne, to je za starejše gospe. Daj pa še v mladih letih. O, jebem, ne, veste kako je tole. Daj pa to naredil ti. Janko, ja, nimamo tukaj še napisa Janko Štefe, zato ker je bilo to malo, ker Janko je to vse v zadnjem momentu, nimal časa, igral šah. In zdaj pa, jaz sem opazil, da v ta bife, Hodijo tudi starejše gospe. Starejše gospe iz časa Jankota Štefeta, ki so njega gledale, občudvale. Ne? In bo premalo, če piše samo Janko Štefe na motorju,
Potem sem pa rekel, da je treba še sliko ne ga odati. Ja, ja, to je pa. Je pa rekel, jodel pol, še več obiškoval bo, pa dajmo še njegovo sliko. Pa smo da, še starejših, ne? Pa še starejših. No? Zlata dekleta. Dobra, bravo, zlata dekleta bodo prišla. Daj no? Tole zrihu. No? A te on naredil že? Janko, Janko, ti si moj. Ti si moj. Tako še nisem model. Janko, ti si moj idol, ne? Skozi in vse. In upam, da boš še večkrat prišel, pa da bo zdaj tega še več gledalcev, ki bo prišel gledati tvojo sliko. Jaz bi te pa prosil sam, če bi ti to sliko, ne to, ki si jo hotel klele, ne, jaz tudi svoj nisem zdaj zadovoljen, ampak iz 100 na motorju, številko 7, če bi ti lahko povedal približno, če se spomneš, katerega leta je to bilo? A to si predsvidel, da ni 7, da je enka, ja? V redu, zato si bil vajen samo prvi biti. V kamak je samo samo prvi, ja? Samo zmago si v kamak. Zdaj, kaj državni prvak ima odmer pravico številko med pol naprej še. Ja. Prosil bi te, če ti lahko poveš motor, čas, kategorija, ovink, pa končen rezultat. Evo. Tole je, a ne, poznaj je bilo tole. To je tam 65 leta, ki je že D6 prav tole gor. 62 je bil šel na koza, D6. To je tam leta 65, v Kamniku na Vogalu pri transformatorju. Se mi zdi, sem nekaj tudi zmahil, ne. Je D6 special Tomosov, to je bil tovarniški Tomos. To je pa to. Ja, sem te še več vprašal. Ne, sem pozabil, imam že... Klaso, prosim. Klasa 50, normalno, ja. 50. Tekmovalcev, koliko jih je bilo na štartu? 25. In vseh 25 je tudi štartal? Ja, normalno. 25 je štartal, normalno. Je mega padca. Ja, padec je bil pol, mederko, ti se pol nismo šteli naprej, ne? Ja, mi smo samo... Štart je štart, potem pa druga stvar naprej. Ni bilo velik padcev kljub kamni, ker to je... Folj gas pa zabrežaš, pa malo zavijaš, pa folj gas pa zabrežaš. To ni ne vem kakšna umetnost bila. Ja, prej si dal eno izjavo, da... A ti si imel tisto bremzo v glavu, si rekel? Ja, sem imel, ampak nisem nič bremzo znal. Ja, prej si rekel, da unik se se prdelba. Ja, uni so pa čist brez njih bili. Jaz sem uporabil, sem pa kjekdaj, ne? Ja. Samo on je za Ermakem letu 170, tu so šli pa 250 direktno vzit. Ja, ker niso dnali ustavit, ne? No, še kaj vas zanima? Nič, jaz bi zdaj fajn. Samo prosil. Jaz se zahvaljujem tebi, Jure. Ja, meni se ni treba nič. Ja, tebi, ki si to sliko naredil, to ne morem verjeti. Ja, slike nisem jaz naredil, ne. Še ti, ki se pelo pa fotograf. Ti si organiziral za to, ti, krasno. A imaš še kakšno, ki je tako za sliko? Ja, zaradi policaja tam. No, pa temu gospodu kapu to klenut, ker pusti tole hor v besni. Ja, normalno. Ja. No, hvala lepa, hvala lepa. Snimaš, hvala, pej pa gor, saj roko zravn da je. No, kam, kle hor? Sam ne, se veš, tako zravn da je. Tole, a tkole, tkole. Ne, sam tako se postavil, kole katito. Kole. Kole se postavil. A tkole. Na to stran se postavil. Tkole katito. Ne, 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 tkole, tkole. Tkole, tkole, tkole. Kaj, kaj hor je, kaj hor je, ja. Tam gor. Tam gor ne bo. Dobra slika je, bravo, čestitam. Čudovito, res, odlično, odlično, krasno, fajn. No, bil sem grozen žalost, sem not prišel, ker nisem ben moje slike videl hor, ne, sem rekel, to pa ne morem verjeti. Prvi kamenčen, edini kamenčen, ten hujiš pa brez slike. In to je pa presenečenje stoletja. In še enkrat hvala lepa. Zdaj razumeš? Ja, zakaj sem tukaj, zakaj sem tukaj. Sem mislil, da se Jure samo viskija želi, da pa vidim, da ni to bilo edina stvar. Jure, hvala lepa ti. Izvoli. Dravec, sad bi prosil, da ti čestitaš Jankotu, on je bil tudi tvoj, ti si začel dirke malo kasneje, ampak se njega dobro spomniš. Daj. Janko, Janko, klebi ti iz... Prosim. Čestital. Drago bi ti čestitil, ne bom nič rekel. Ja. DP Tuning Motorsport Kenner. Me veseli, da je en človek, ki se za to tokle zanima. Ker to je malo kakšne, da to pa, ko se trud za to, da se to ne bi... Pri mladem punčkem, kaj je včasih bilo. In me zelo veseli, sem zelo veseli. Evo, dragi, dragi prijatelji, vaš mi je zadovoljstvo. Ja vam čestitam na ove svečenosti i mi ćemo se potruditi da napravimo jedan mali dokumentar za vas. Hvala lepa. Ja, još jedan put čestitam. I vama isto. Hvala, stari.
Čestitam. Evo Jure, ti nastavi, ti si puno bolji nego ja. Je... Iskoristu to priliko, zdaj, ne, mogoče da ti povem eno stvar, ki jo ne ve veliko ljudi, da se bo v Kamniku, tudi na pobudo tega lokala tukaj, ponovno obudila motoristična sekcija AMD Kamnik. Dogovori že potekajo, tako da to je in glavno zadevo bom verjetno vodil jaz. Tako da se bomo Max potrudili, da bomo to spravili. Jaz mislim, da ne boste zamudili, ker zdaj je v Avstriji, v Italiji in tukaj živih, tudi Čehov, še nekaj, ki so nastopali tukaj in bi zelo radi prišli sem, imajo zelo lepe spomine na dirko v Kamniku. Bomo jih hvala lepa. Hvala te. Pa to. Da se prekriži, pa god. Stara. Pozdrav svim gledalcima DP Tuning Motosporta. Javljamo se iz Kamnika, to je stari grad u Sloveniji. Sljedeće godine će slaviti 790 godina. Evo, upravo sad smo na glavnom trgu, gdje se sakupljaju motoristi različitih vrsta, od racera, custom bikera, svi oni koji vole motore, tako da ako slučajno navratite, ste dobrodošli i porazgovarat ćemo o kojem piću, o motorima i sve što ide uz to. Baš su prekjučer otvorili ovaj plato tu, tako da ima dosta mjesta i dosta stolica i stolova, tako da samo da je vrijeme, možete, ste dobrodošli. Inače, Kamnik, kao što vidite, srednjeveško mjesto sa puno historije, takve i onakve, tako da možete nešto vidjeti i uz motore, ne samo o motorima. Kamnik je bio u Jugoslaviji poznat po utrkama, u 60. godinama su se tu događale utrke cestnih motora, tako da i uz to neka tradicija i to, pa tako, ako slučajno navratite prema recimo Kranjskoj Gori ili Bljedu, možete slobodno navratiti tu pa da popijemo koju kavicu ili šta drugo, tako da dobrodošli. Я не знаю, что это. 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 Я не знаю, что это